Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobro večer in dobrodošli v današnji kroniki tedna. Z našimi kamerami smo bili na mini pokalu Vitranc in na tretjem pokalu v Kranjske Gore v kickboksu. V torek se je na smučišču odvil tradicionalni pustni veleslalom. V gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah odprtje fotografske razstave, pod smučiščem v Kranjski Gori pa turnir v odbojki na snegu. Natančno mesec dni pred svetovnim pokalom v alpskem smučanju so v Kranjski Gori pripravili že drugo tekmo za najmlajše smučarje v tej sezoni. Mini pokal Vitranc. Na obeh tekmah je skupaj tekmovalo skoraj 500 deklic in dečkov od 4. do 12. leta starosti. Znan je tudi pretekmovalec pokala Vitranc 15. marca. Druga uspešno izvedena tekma najmlajših smučarjev v Sloveniji daje vtis, da uspehi naše najboljše smučarke in dobre predstave tudi drugih slovenskih smučarjev na svetovnem prvenstvu spodbujajo mlade smučarje pri želji po tekmovalnem smučanju. Najmlajši smučarji od letnika 2003 do 10 so se tokrat spustili po poligonu SZS oziroma Podles. Presenetljivo je, da zmagovalki v najmlajši kategoriji deklet na nobeni izmed dveh tekem za pokal Mini Vitranc v tej sezoni nista članici nobenega smučarskega kluba. Pretekli vikend je potekal tudi pokal Loka, največje mednarodno tekmovanje mladih smučarjev v Sloveniji in eno največjih v Evropi. Zmagovalec prvega mini pokala Vitranc je uspešno prestal svoj krst kot pretekmovalec na omenjenem tekmovanju v Škofji Loki. Zmagovalca pokala Loka, Slovenec Tadej Paščinski in Norvežan Gustav Volo Rosberg, pa bosta kot pretekmovalca nastopila na tekmi za svetovni pokal 15. marca na progi v Podkorenu. Gregor Benedik, predsednik Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora, ki skupaj z organizacijskim komitejem pokala Vitranc tudi organizira tekmovanje za mini pokal Vitranc, je letošnji izvedbi mini pokala Vitranc pospremil z besedami. 500 mladih smučarjev v dveh tekmah je številka, na katero smo zelo ponosni. Delo z mladimi se vedno obrestuje, zato si želimo, da bi v naslednjem letu v Kranjski Gori na mini pokalu Vitranc imeli vsaj 10% več mladih smučarjev in smučark in s tem počasi in ustrajno širili nabor tekmovalcev, kar je osnova in predpogoj, če želimo tudi v prihodnosti biti dežela svetovnih smučarskih prvakov. Z mini pokalom Vitranc želijo organizatorji alpsko smučanje čim bolj približati otrokom ter posledično vključiti v ta šport čim večje število otrok. S tem se povečuje baza mladih smučarjev, potencialnih bodočih zmagovalcev velikih tekem na najrazličnejših nivojih. Tudi v naslednji sezoni bosta v Kranjski Gori dve tekmi za mini pokal Vitranc. V Kranjski Gori pa se že nekaj časa pod okriljem Denisa Porčiča Čorčipa kalijo mladi kickboksari. Prejšnjo nedeljo so v dvorani Vitranc pripravili tekmo za tretji pokal Kranjske Gore v kickboksu. Ja, takole, to je bil tretji pokal Kranjske Gore, organiziramo vsak let, oziroma se trudimo organizirati vsak let. To je v bistvu tekma za začetnike, da dobijo določene izkušnje za napredna tekmovanja, kot so državna, mednarodna, ker se dostikrat zgodi, da na državnih tekmovanjah dobijo premočne nasprotnike, ker so pač brez izkušenj, tako da je to neka ena stopnička, začetna stopnička v nadaljne borbe. Imeli smo okrog 70 tekmovalcev v 18 kategorijah, tekmovali smo v light kontaktu in v kick lightu, z udeležbo sem ful zadovoljen, tako da vse je bilo the best. Protivniki so nas sponzorirali, da so vsi tekmovalci dobili določeno nagrado in preživeli smo en super dan. To je to. Naši samuraji so se pokala udeležili v največjem številu. Skupno pa smo dosegli tudi največ odličij, skupno 19. Naši borci so se izkazali odlično. Nekateri so se borili v težjih kategorijah in proti starejšim tekmovalcem, ter pokazali, da ni pomembna zmaga, temveč borba, spoštovanje in disciplina. Hvala tudi občini Kranjska Gora in županu Janiju Hrovatu za finančno pomoč, Proteini.si, sponzorju za pomoči nagrade, Nini Valant, ter Moj klub Bled oziroma Mojci Jakopič za super plesne nastope.
torek zvečer je na Kranjskogorskem smučišču potekal tradicionalni pustni veleslalom. Pustne tekme se je udeležilo preko 30 posamičnih in skupinskih mask, ki so se pomerile na progi z ovirami. Turistično društvo Kranjska Gora in žičnice Kranjska Gora vsako leto na pustni torek organiziramo zvečer pustni veleslalom. Kot vidite, v zadju nas vsako leto obišče veliko pustnih mask, seveda pa tudi veliko obiskovalcev, ki so željni pustnih zabav. Vse pustne maske imajo na smučišču Velika Mojca brezplačno smuko na pustni torek. Seveda pa pustne maske čakajo bogate nagrade, ki jih pripravimo na turističnem društvu Kranjska Gora. In upamo, da se bo ta tradicija nadaljevala, tako da bo ta pustni torek, pustni veleslalom zvečer vsako leto tudi bolje obiskan. Tudi sedaj smo zadovoljni z obiskom. Letos so še v času pustnega torka zimske šolske počitnice vzhodne regije, tako da se vsi skupaj trudimo, da so obiskovalci Kranjske Gore in seveda tudi stacionarni gostje z nočno ponudbo žičnic Kranjska Gora zadovoljni in pa seveda tudi z organizacijo našega tradicionalnega pustnega veleslaloma. Že sedaj pa povabljeni naslednje leto, pustni torek, vlečnica Velika Mojca in seveda bogate nagrade in seveda vse pustne maske dobrodošle. V gledališču Toneta Čufarja je bilo v sredo odprtje fotografske razstave Sanski dan naravoslovnega fotografa. Lojzi Avsenik je bil rojen leta 1984. Zaposlen v podjetju Lep Bled kot vodja delovne skupine. Njegova ljubezen do fotografije se je pričela razvijati že v otroštvu. Pogosto zahajanje v gozdove z očetom, predvsem pa edinstveni trenutki živalskega sveta in ljubezen do narave so bili povod, da je pričel fotografirati. S fotografijo se je pobližje srečal v osnovni šoli, ko je spoznal naravoslovnega fotografa Borisa Kozinca. Naključje, da je on fotografiral ptice, Lojzi pa je preplezal do tedaj že veliko dreves in pokukal v marsikatero gnezdo, ju na fotografski poti združuje še danes. Za dobro fotografijo je potrebno ogromno dela, časa, vztrajnosti, potrpežljivosti, nekaj sreče, predvsem pa je potrebno dobro poznavanje zakonitosti narave, poznavanje opreme in dobra fizična pripravljenost, tako pravi Lojzi. To dokazuje z vrhunskimi posnetki, ki nastajajo tudi v ekstremnih vremenskih pogojih. Za kulturni program so poskrbeli učenci in učenke glasbene šole Jesenice.
Razstavljena dela pa bodo na ogled do 20. marca. V soboto je v Kranjski Gori potekal športni spektakel Sberbank Snow Volley, kjer so svoje znanje lahko preizkusili ljubitelji odbojke na snegu. Boji so potekali v izteku kranjskogorskega smučišča. Kot vidite, za nami je Sberbank Snow Volley turnir. Letos prvič, upam, da tudi drugo leto v Kranjski Gori z večjimi tribunami in seveda sončnim vremenom. Danes imamo 16 ekip, moram povedati, da so to zelo dobre ekipe, imamo najboljše odbojkarje na Mivki tukaj. Drugo leto pa tudi ženske ekipe pridejo, tako da gremo naprej z organizacijo, pridite pogledati. Boste videli, da to je res nekaj zanimivega in atraktivnega. Zahvalil pa se bi žičničarjem Kranjske Gore, ki so nam pomagali, da tole organiziramo tukaj. Res so fajn, s Klaudijo na čelu, tako da drugo leto, Klaudija, če me povabaš, pridem pa narediva še večji žur. Evo nas na Snow Volleyu, prvem kranjskogorskem Snow Volleyu, kjer je 16 ekip, organizacija je super, vreme tudi, tako da mislim, da se bom take prireditve še udeležil. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v zadnjem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v zadnjem februarskem tednu. V dvorani Vitranc bo v petek ob 19.30 na sporedu komedija Mame, v kateri igrajo Ana Urbanc, Vesna Slapar, Tijana Zijanič, Vesna Pernarčič in Barbara Medvešček. Avtorski projekt petih priznanih mamin igralk je komedija za vse slovenske matere in tiste, ki bodo to šele postale, in priložnost za vse moške, ki si želijo ali upajo biti enkrat na pravem, tako imenovanem babjem žuru. V pekarni Mišmaš bo v soboto ob 16. na sporedu učna igralnica, v kateri bodo udeleženke in udeleženci pekli kruh. Kmetijsko-gozdarski zavod Kranj, enota Jesenice, vabi na predavanje možnosti pridobitve državnih podpor kmetijske politike 2015, ki bo v torek ob 9.30 dopoldne v gasilskem domu v Kranjski Gori. Kinološko društvo Jesenice pa vabi na spomladanski tečaj šolanja psov, ki bo v četrtek ob 18. na vadbišču v Lipcah. V času počitnic v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani pripravljajo tudi zimske počitniške ustvarjalnice, ki bodo na sporedu v torek, sredo in četrtek od 10. do 12. in v petek od 10. do 14. V soboto ob 19. bo v krajevnem domu Gost Martuljku volilni letni občni zbor planinskega društva Gost Martuljek. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca današnje oddaje Kronika tedna. Lep in prijeten zadnji februarski konec tedna vam želimo, otrokom pa seveda prijetne počitnice. Naslišanje prihodnič.